Drage gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni. Prvi septembrski teden je za nami in postregel nam je z različnimi dogodki. Znova je v uporabi bazen v Hrastniku. Sončni dnevi pa kar vabijo v naravo in na prireditve, ki bodo obogatile vikend. Pa poglejmo, kaj nam nocojšnja oddaja prinaša. Game Splash, bazen Trbovlje. Posledice poplav pri energetski družbi Trbovlje. Sprejem tekmovalcev Pondokvan iz Lake. V Trbovljah so pretekli konec tedna pripravili prvo prireditev Game Splash. Na občinskem letnem kopališču so pripravili različne aktivnosti za mlade in otroke. Če nekatere druge organizacije v programih svojih aktivnosti za otroke čim bolj izpuščajo delo s pametnimi telefoni, tablicami in računalniki, so se organizatorji za Game Splash odločili, da obiskovalcem ponudijo mešanico obojega. Tako je na voljo bilo za vsakega nekaj in tisto, kar ga najbolj zanima. Ja, letos smo naredili prvič prireditev Game Splash 2023. Ta prireditev je namenjena vsem, ki radi igrajo igrce, hkrati pa vseeno uživajo na bazenu ob ostalih igrah, kot je odbojka, vaterpolo, plavanju in podobno. Zdaj, ta dogodek smo letos prvič organizirali ravno ob otvoritvi naše nove trgovine, ki je v Trbolah, v novi stavbi na Selominesu in je namenjena vsem igračkarjem. Tako da zaenkrat mislim, da lahko pridete pogledati najprej v trgovino, potem lahko pridete tudi na ta dogodek, lahko odigrate za stojn igrco, so turnirji, imamo več kot 100 nagrad. Prišli so tudi profesionalni igralci igric, pomerili se bojo v Assetto Corsi, Fortniteu in Fifi. Za vstop v tako imenovano gaming zone oziroma igralno cono je bilo potrebno izpolnjevati pogoje in sicer opraviti naloge na različnih točkah okoli bazena. Organizirani so bili tudi različni turnirji, zmagovalce so čakale različne nagrade, ki se jih je tokrat nabralo skupno za 2000 evrov. Večina obiskovalcev se je sicer želela pomeriti v računalniških igrah, spet drugi so se udejstvovali bolj športno, zanimivo pa jih je bilo vsaj v času, ko smo jih obiskali, najmanj v bazenu. V ciljenju žogico sta se, ko je bil bazen prazen, pomerila tudi reševalca iz vode. Na tridnevnem dogajanju sodelovalo tudi Društvo prijateljev mladine Trbovlje. Tokrat so pripravili risalno delavnico in del nalog, ki so jih obiskovalci kot izziv morali uspešno opraviti, za prejem potrdila žigom. Prireditev je imela tudi dobrodelno noto. Podjetje Komprojekt bo za vsak nakup vstopnice doniralo 1 evro za pomoč tistim, ki so utrpeli škodo v poplavah. Energetska družba Trbovlje je v minulih poplavah kot mnogi doživela poškodbe na infrastrukturi. Še največ škode se je pojavilo na povezovalnem mostu čez Savo, ki ga je deloma odneslo. Novega ne bodo zgradili, vse napeljave pa bodo speljali po obstoječih mostovih. Več pa direktor energetske družbe Trbovlje, Ervin Renko. Te zadnje poplave obsežne so povzročile neke škode tudi na naši infrastrukturi. Tu zadi vidimo deloma porušen železni most. Ta je bil predvsem namenjen kot most za kable, za infrastrukture. Po njem je bila v bistvu kot primer speljana tudi vsa signalizacija in daljinsko vodenje plinskih blokov, ki je trenutno zdaj pač onemogočen zagon, ker moramo na novo vzpostaviti te trase, tako da to je ena izmed škod. Druga je pa, ki smo jo že sanirali v samem črpališču protipožarne vode, to se pravi, mi imamo sistem gašenja na tej lokaciji, v primeru, da pride do požarja in v bistvu te črpalke nam je voda zalila, mi smo jih zdaj že sanirali, kar pomeni sleso skozi remont, usušili elektromotore, zamenjali ležaje, tako da ta sistem je vzpostavljen. Čaka nas pa seveda zdaj reševanje teh komunikacijskih poti. Ta most je bil dejansko zgrajen v 80-ih letih. Prej je bil lesen most, ki je služil za prehod. Potem v 80-ih letih se je zgradil ta kovinski most, izključno za kable in pa za infrastrukturo, ki poteka po tem mostu, tako da ta most ne bomo dograjevali, ne bomo popravljali, ga odstranimo in vode, vse infrastrukturne, kar pomeni kable, ostale napeljave speljemo po novi trasi in po obstoječem mostu, na katerem zdaj stojiva. Ja, v bistvu tako visoke vode, kot so bile letos, si na nek način ne znamo kaj veliko pomagati,
ker vodostaji so bili bistveno višji na tem delu kot pa v letu 1990, kjer so bile pač recimo tudi neke obsežne poplave. Tako da te vode bomo pač speljali po drugi trasi in potem ni več nekih nevarnosti za pretrganje teh vodov. Občina Litija je uspešno kandidirala na javnem razpisu Ministrstva za kulturo za izbor kulturnih projektov na področju nepremične kulturne dediščine. Predmet sofinanciranja je Plečnikov spomenik, ki je resnično v slabem stanju. Pred mikrofon smo povabili podžupanjo občine Litija, Lijano Lovše. V prihodnjih dneh bo začel izvajalec z sanacijo tega spomenika Plečnikovega tu v Litiji. Občina Litija je bila uspešna na razpisu Ministrstva za kulturo, pridobila 45 000 evrov nepovratnih sredstev, tako da izbran je izvajalec, tako da pričnemo v teh naslednjih dneh z samo ureditvijo. Najprej bomo začeli z sanacijo samega upornega zidu, kajti je pravzaprav najbolj načet, tudi temeljni se bodo uredili, potem pa v prihodnem mesecu načrtujemo tudi poseg teh večjih dreves tu nad spomenikom, kajti že resno ogrožajo to področje. Ko se bo saniral sam zid in tudi odstranilo določeno rastje, ker ni bilo tisto pravzaprav avtohtono, tako da želimo, da bo izgled tega Plečnikovega spomenika in tega območja zelo podoben pravzaprav tistemu času v 50-ih letih, ko je bil ta spomenik tudi postavljen. V spomladanskem času bomo nadaljevali z deli, tako da se bo uredil tudi sam steber tega spomenika in računamo, da v prihodnjem letu bo tukaj ta predel s povsem novo, lepšo podobo. Za zagorsko občino bi lahko rekli, da je nekako že vajena kolajn tudi z mednarodnih športnih tekmovanj. K temu opazno prispevajo tudi člani kluba borilnih veščin Pondo Kvan iz Lake. Uspešno in zmagovalno pot sta v zadnjih letih začrtala Tilen Zajc, prejemnik 2 zlatih medalj na svetovnih kickbox prvenstvih in Tina Baloh, svetovna prvakinja v point fightingu do 70 kg. Sledijo pa ima tudi mlajši klubski kolegi. Tekmovalci so se pravkar vrnili z evropskega prvenstva v Istanbulu. Klemen Pograjc, Tomi Sešlar, Anaja Gaja Vozel, Niko Sešlar in Eva Hribar so z reprezentančnim trenerjem Srečkom Rozmanom več kot dostojno zastopali slovenske barve v reprezentanci Kickboxing Zveze Slovenije ter barve domačega kluba Pondo Kvan iz Lake. Eva Hribar je lanskemu naslovu svetovne prvakinje tokrat dodala še evropski naziv v kategoriji starejših kadetin do 46 kg. Anaja Gaja Vozel je v Istanbulu odlično prestala krstni nastop za reprezentanco. Osvojila je namreč naslov podprvakinje oziroma srebrno medaljo v kategoriji starejših kadetin do 65 kg. Klemen Pograjc pa je bil tretji nosilec v kategoriji mladincev do 74 kg in je na koncu osvojil bron. Na sprejemu, ki so jim ga pripravili navijači v telovadnici domače šole na Izlakah, smo prejemnike medalj povprašali, kaj je bila prva misel v trenutku, ko so osvojili medaljo. Začeli smo ful fajn in tudi končali ful fajn. Ko sem Hrvatico dobila piko v trebuh, sem bila ful vesela, ker bo še 10 sekund do konca. Pa je bilo pa že fertik. Ki sem dobila pa pokaj, sem pa še bolj vesela. Ko sem šla po medaljo, sem se počutila, kot da sanjam, kot da so to nore sanje. Počutki so bili res neverjetni, sem bila pa tudi vesela, da je konec vseh živcev. Ko sem zmagal polfinale, sem si rekel, to je to. Gremo naprej, smo čist tik pred vrati naslova, na kar smo cilju. Žal je tukaj velik dejavnik, ko lahko ta cilj malo pokvarijo in če gremo naprej. To je to. Niko Sešlar in Tomi Sešlar pa sta tokrat imela smolo. Niko je v kategoriji starejših kadetov do 47 kg izgubil v drugem kolu, Tomiju se borba v prvem kolu kategorije mladincev do 69 kg ni iztekla po željah.
Vsi športniki so si na sprejemu prislužili bučen stoječi aplavz. V imenu občine Zagorje jim je čestital tudi župan Matjaž Švagan, v roke pa je vsem segla tudi dolga vrsta navijačev. Športnikom so spekli tudi posebno torto kot eno od voščil za uspeh na prvenstvu. Ekipa po vrnitvi nima ravno obilice prostega časa. Kljub uspehom jih čakajo nadaljnji treningi in priprave. V klubu v svoje vrste sicer vabijo tudi nove člane. Vpis je ob ponedeljkih, sredah in petkih med 18. in 20. uro v telovadnici osnovne šole iz Lake. Septembrskimi dnevi se poslovanje knjižnice Litija vrača na stare tirnice. Direktorica Andreja Štuhec je za našo televizijo razgrnila nekaj aktivnosti, ki jih bodo bralke in bralci še posebej veseli. Spoštovane bralke in bralci, lepo pozdravljeni. Poletni utrip v knjižnici je že za nami. In čeprav so dnevi še prijetno topli in nas vabijo k podaljševanju dopustniških trenutkov. In če ste med tistimi, ki že načrtujete ali še načrtujete septembrski oddih, vam tega zelo privoščimo. Hkrati pa vas vabimo na obisk k nam v knjižnice, da se oborožite s primernim gradivom, da bodo ti dnevi dopusta še lepši. Naše knjižnice so zdaj spet odprte po rednem urniku, torej nas lahko obiščete tudi ob sobotah. Rada pa bi vas opozorila na nekaj dogodkov, ki jih načrtujemo že zdaj v prvi polovici meseca septembra. Počasi se izteka naša poletna bralna akcija Poletavci, poletni bralci. Zloženke naših najmlajših bralcev bomo zbirali še do 10. septembra, zato je še čas, da jih izpolnijo in oddajo v eno od naših knjižnic. Zaključno prireditev pa bomo pripravili v petek, 15. septembra ob 17. uri tu pred Litijsko knjižnico. Srečanje bo gotovo prijetno in vznemirljivo, saj bomo izžrebali prejemnike lepih nagrad. To bodo seti za športne aktivnosti in letos kot posebno novost brezplačne vstopnice za pustolovščine in doživetja, ki jih poletnim bralcem podarja družba Pustolovski park Geos. Poletavce pa ste k branju in predvsem prebiranju spodbujali njihovi starši in stari starši, pa seveda tudi učitelji in učiteljice. In dobro se zavedamo, da je to pomemben medgeneracijski projekt, prava dragocenost za vse življenje. Šolske klopi so znova zasedli šolarji. Posebno smo pozorni na tiste, ki so v hrame učenosti vstopili prvič, na prvošolce namreč. Da bi bilo učenje in usvajanje znanj čim lažje in lepše, si prizadevajo tako učitelji kot starši, pridružujejo se jim tudi knjižničarji. V Litijski knjižnici tako vabijo prvošolce iz občin Litija in Šmartno pri Litiji v svoje knjižnice. Vabijo jih v kupisu, v knjižnico, ki je seveda brezplačen, ter k obiskovanju in izposojanju knjig. Vpis prvošolcev pa ni čisto navaden, saj jih opremijo s tačkovim knjižakelcem. To je posebna simpatična torbica oziroma bolje rečeno nahrtnik z likom tačka seveda. V tačkov knjižakelj sodijo še tačkova izkaznica, tačkova kazalka, svetlobni odsevnik in pa seveda izposojene knjige. Ob vsakem obisku knjižnice na tačkovo kazalko prvošolec prejme žig in po 10 obiskih sledi nagrada. Prvošolci, lepo vabljeni! Je pa jesen tudi čas za pobiranje plodov in zbiranje semen. V Litijski knjižnici bo kmalu zaživela knjižnica semen, več pa v naših prihodnih oddajah. V preteklih dneh so na komunali Trbovlje skladno z razvojno politiko izvedli nakup novega stroja za čiščenje cest, tako imenovanega pometača. Tehnološko napreden stroj bo izdatno poskrbel za čistočo in urejenost cestišč in površin za pešce. Več pa direktor komunale Trbovlje Igor Glušič. Podjetje smo zadovoljni, da nam je po daljšem času uspelo iti v novo investicijo, ki smo jo pridobili v začetku julija. To je nov stroj za pometanje ulic in cest, s katerim bomo lahko bolje, bolj kvalitetno in z večjo učinkovitostjo ter manj stroški zagotavljali lepšo podobo Trbovelj, ter hkrati tudi varne poti in pločnike za vse udeležence v prometu, zlasti pa tudi za šolarje, ki so te dni pričeli novo šolsko leto. Stroj je bil kupljen na podlagi potrjenega gospodarskega načrta iz novembra lansko leto. Ocenjena vrednost opreme je 134 tisoč evrov brez davka. Stroj je v bistvu posodobljen glede na tega, ki smo ga imeli že prej. Proizvaja ga renomiran
proizvajalec in zagotavlja zanesljivo delovanje, tako pometanje kot pranje površin, ki jih stroj pač vzdržuje. Obseg investicij je in bo prilagojen trenutnim finančnim razmeram. Podjetje sicer posluje dobro, pozitivno in vse investicije v opremo in osnovna sredstva, ki bodo predvsem in tudi v naslednjem letu bodo predhodno usklajene z vsemi deležniki. Želimo si, da bi lahko povečali dinamiko in obseg vlaganj v osnovna sredstva, ki so nujno potrebna za to, da upravljamo dejavnost v obsegu, kot se od nas pričakuje. Sveti Urh v Ravenski vasi nad Zagorjem bo gostil dva priznana glasbenika, ki bosta nastopila v soboto 9. septembra ob 19:30. Raznovrsten glasbeni izbor bo navdušil sladokusce, saj so na programu dela Mozarta, Debussyja, Freidlina, Piazzolle, Gojkoška in Godarja, interpretirala pa jih bosta Matej Zupan na flavti in Urška Križnik Zupan s harfo. Drage gledalke, spoštovani gledalci, danes je bil Mednarodni dan pismenosti, začenja pa se nacionalni mesec branja. Upam, da boste dni preživeli v družbi s kakšno dobro knjigo. Hvala za pozornost in lep pozdrav do prihodnjič.